Dragi gledalci, drage gledalke, lepo pozdravljeni v oddaji Čudovito popovdne. Danes sem z vami Rudi in vsak četrtek se bomo pogovarjali o različnih športnih temah. Danes pa sem z vas pripravil, bom rekel, kar najbolj vročo temo zadnjih nekaj tednov, in sicer Goran Dragić zapušča reprezentanco. Slovenija je na evropskem prvenstvu osvojila sam vrh Evrope, torej v finalu ugnala Srbijo in s tem tudi pokazala, da spadamo med najboljše Evropi. Ampak čez 2 leti sledi še svetovno prvenstvo, torej 2019 na Kitajskem. Brez Dragića. Moje vprašanje torej danes za vas, ali je Goran morda nekoliko prehitro zapustil slovensko reprezentanco ali pa se odločil za seveda reprezentančno pokojitev nekoliko oziroma v pravem času, tako. Torej, šteje vaše mnenje, torej lahko me pokličete na spodnjo telefonsko številko, ki se bo izpisala, je popolnoma brezplačna, nič 59, no, sedaj boste kmalo videli, ne, tako da me lahko pokličete in mi zaupate vaše mnenje. Torej, moje vprašanje, kot smo rekli, ali se je Gora nekoliko prehitro upokojil, ali se je upokojil v pravem času. Torej, kot smo rekli, tudi mediji so veliko pisali o temu, ne, torej, mediji so se kar dobro razpisali, pa seveda si poglejmo nekaj teh novic, ne, torej, režija nam je pripravila sliko, tako da bomo lahko dobili občutek, kakšna močna izjava je to bila, torej, zmaj, ki bruha, Goran Dragić je rekel z Bogom. Naslednja novica, Goran Dragić potrdil slovo in na to malce je daljša, ne, torej, Goran Dragić potrdil dokončno slovo, ne poslušajte mojega brata Zorana, ne, ne bom se vrnil z letošnjim Eurobasketom, se poslavljam, od reprezentance je jasno povedal, ne, tako da, kar vidimo, te jasne besede bi lahko rekel, ne, torej, kot smo že rekli, vaše mnenje šteje, popolnoma brezplačna telefonska številka, vidite jo v spodnji pasici, kot smo že prej rekli, nič 59693963, me lahko pokličete in lahko skupaj že malce poklepetamo. Tako bi samo še omenil, da imam danes 2 odlična gosta, oba sta evropska prvaka, vsekakor komaj čakam, da bomo lahko skupaj poklepetali. Prvi gost se mi bo že kar kmalo pridružil, to je gost, ki je spremljal Gorana Dragića od samega začetka njegove reprezentančne kariere, pa tudi do čistega konca, pa nam bo lahko malce povedal, ne, kako se je Goran razvijal skozi vsa ta leta, kako je napredoval, kako se je odločil za tako, bom rekel, kar hudo potezo in seveda nam bo še zaupal, kako je občutiti ta zgodovinski trenutek za Slovenijo, ko osvojiš zlato medaljo. Drugi gost pa se nam bo pridružil preko telefona. Ja, poglejte, ne, tako je to v športnem svetu, v košarkarskem svetu, veliko dela je, veliko treningov, ampak smo tudi vsekakor veseli, da se nam bo pridružil. Ja, sedaj že bivši soigralec Gorana Dragića v reprezentanci. Torej, jaz predlagam, da gremo na kratek glasbeni premor, da se malce sprostimo, seveda, da se malce zazibamo, na to pa že pričakujem nekoga v etru, da malce poklepetamo, kot smo že rekli, telefonska številka je spodaj. Veselim se vaše družbe. Se vidimo. Rad bi gledal tvoje modre oči, rad bi s tabo bil sam, daj ugasni že ta Instagram. Rad bi božal tvoje lipe lase, daj odriši me mu, takoj ugasni ta Facebook. V kavarni s tabo zjutraj sedim in si tebe želim, po SMS-u pa poljub tvoj dobim. Še slike z menoj, kjer sva srečna bila, brez telefona tvojega. Tina, daj pomakni telefon. Tina, da v oči te videl bom. Tina, saj življenje ni ekran. Sam, daj, ugasni že ta Instagram. Rad bi božal tvoje lipe lase, daj, odriši me mu, takoj ugasni ta Facebook. V kavarni s tabo zjutraj sedim in si tebe želim, po SMS-u pa poljub tvoj dobim, po ekranu.
ekranu išče slike z menoj. Vidi vsega sem si, morda pritisnil bom delit. Tina, daj pomakni telefon. Tina, da v oči te videl bom. Tina, saj življenje mi ekran. Tina, daj poglej še kam druga. Torej, dragi gledalci, jaz verjamem, da ste malce zaplesali, da ste se malce sprostili in predvsem, da ste tudi malo pomislili, ne, o današnji temi, kot vidite v spodnji pasici, ali je Goran prehitro zapustil slovensko reprezentanco. Jaz verjamem, da ste si naredili mnenje, ne, tako da bomo lahko malce tudi poklepetali o temu. Torej, da dobimo res občutek, ne, da res dobimo občutek, kakšno težino, kakšno težo ima Goran Dragić, oziroma lahko že kar rečemo, je imel Goran Dragić v slovenski reprezentanci kot kapetan, pa smo za vas pripravili en kratek video, kjer bomo dejansko pokazali tisto kraljevsko predstavo Gorana Dragića v finalu proti Srbiji. 35 točk je zmetal Goran Dragić v koš srbske reprezentance, tako da boste res videli, ne? Goran Dragić, naš kapetan. Poglejmo si video. Dragić attacking Marjanović. What a play. He's going to take on anybody. Goran Dragić scoring every way. Dragić pushes it quickly and lays it up and in. Like the bullet from a gun, he was down there. Full court pressure. Intercepted by Randolph. Hands it off to the Dragić. Dragić again, closing the lane, puts up a little jumper. Dragić just blows past his man, gets inside, scores. Dragić for three, good, gets it right back. Dragić again for three, good. This guy is a man possessed. Pass over to Anthony Randolph. Dragić, did he get it off in time? Unreal. Both teams trading blows here. Dragić pulls up at the line. Dragić, oh, just blows past him, finds his way in and scores. The Goran Dragić show was amazing. First half will go down in history. Res neverjetna tekma, 35 točk, kot smo rekli, tako da jaz verjamem, da je marsikdo, sedaj kar malce žalosten, ne, ko je Goran po zaključenem prvenstvu dejal, da ne bo več igral za slovensko reprezentanco. Torej, jaz sem kot že vesel seveda vsakega mnenja, ne, torej verjamem, da je že nekdo poklical, kot sem slišal, imam že nekoga v etru, režija. Halo. Ja, lepo pozdravljeni, dober dan, s kom pa govorim? Ja, dober dan. A si Rudi, a si ti? Rudi je kle, tako ja. A me kaj poznaš po glasu? Po glasu težko. Marjana poznaš? Marjan, tako. No, kaj menite vi? A veš, da sem kar iznenaden, da te vidim takole zale. Primo vodiš, tudi tale odajo. A, lepo, lepo. A tema imaš po košarkarju? O Dragiću, tako. No, sej, verjetno ste spremljali tole celotno evropsko prvenstvo, ne, pa ste tudi morda ustvarili mnenje, torej nas je morda malce prehitro zapustil ali pa bi lahko vsaj še počakal do svetovnega prvenstva. Ja, meni se zdi, da je predvsej prehitro zapustil, če je moje mnenje, zato ker ima klasa za to še zaigra. Torej menite, da bi lahko recimo vsaj še dve leti, ne, do svetovnega prvenstva ali najmen, še morda najmen, še kaj več? Najmanj, zato ker zdaj on... Klasa je bil,
pa ostal je klasa, a ne? Ha, torej, torej reprezentančno in klubsko seveda ne bi moral nadaljevati ja. Še to kariero. Morda kakšna leta, imate morda neko starostno ja. Mejo, kjer bi lahko rekli? Recimo 35 ali pa kaj več? Ja, ne? Do, ja, do, potem je pa tako bilo, a ne? Pa drugač rodi, kako? Vse v redu, ne? Taka zanimiva tema, ne? Sem pa vesel, da ste me poklicali. Ja, to pa je super. Ja, Rudi, dobro še tako naprej, sem iznenadan, ki te vidim, ki tako hvala. Kras, res krasno vodiš vsako stvar. Hvala, hvala za pohvale. Ne? Pa, pa se bomo kjerkrat videli še, a ne? Da, prosim? Pa se bomo videli še takole kjerkrat, pa bo še kaj mi razložil. Definitivno, definitivno. Hvala, da ste bili v družbi, pa se vidimo, ne tako. Adio. Nasvidene. No, super, pa smo dobili že prve mnenje, ne, še enkrat hvala za pohvale, vsekakor sem vesel takih pohval. Naš telefonski gost, ne, naš klicatelj je povedal, da bi moral Goran vsaj igrati do leta 2019, če ne celo kakšno leto manj, ne, pa sva, oziroma je naš gost postavil še neko starostno mejo 35. Torej, kaj pravite vi? Je to morda malce preveč? Glede na to, da v rednem delu Ameriki Goran Dragić odigra kar 82 tekem, ne, torej poleti ima zelo malo časa za privatno življenje in zelo malo časa za družino, seveda. Ne? Še vedno nas lahko pokličete na spodnjo telefonsko številko 059-693-963 ne? In tudi izrazite svoje mnenje, tako kot naš prejšnji gospod. Ne? To se, kakor se veselim vašega mnenja in verjamem, da se mi bo še nekdo pridružil. Ne? Torej, jaz bi pa rekel, da morda gremo še enkrat čez Goranovo kariero. Ne? Prej smo si ogledali video, v katerem je 35 točk zmetal v Srbiji. Vsekakor odlična predstava. No, pa gremo še na klubsko raven Gorana Dragića, torej že kar nekaj let igra čez lužo. V tem trenutku ne, je član Miami Heata, vsekakor eden izmed nosilnih igralcev, bi lahko rekli v tistem klubu, vsekakor odlično smo ponosni na Gorana. Če pa morda še niste vedeli, ne, je Goran že od leta, oziroma je bil že leta 2004 evropski prvak. Ampak takrat še v mladinskih vrstah, no tu pa je slika, kjer je Goran Dragić leta 2006 prvič nastopil za slovensko reprezentanco. Čisto levo vidimo takratnega selektorja Aleša Pipana, čisto desno še čisto mladi Goran Dragić in poleg njega na levi strani seveda Rašo Nesterović, ki je še vedno dejaven v košarkarski zvezi, tokrat pa kot generalni sekretar. Odlično. Ne, torej, Goran je vse skupaj igral na treh svetovnih prvenstvih in na petih evropskih prvenstvih in da še enkrat pogledamo, ne, kako je Goran dvignil tale pokal 2017. 17. septembra je Goran kot kapetan popeljal slovensko reprezentanco do samega vrha. Ne. Ampak to so tudi opazili v Ameriki, tudi ameriški mediji so to opazili, to neverjetno predstavo Gorana Dragića in so mu po povratku v Ameriko pripravili kratek dokumentarni film, bi lahko rekli, od Koses do Miamija in Goran je na začetku v tistem uvodnem delu povedal, naj citiram, moja država, moje mesto, moji starši, moja soseska so mi naredili takega, kot sem zdaj. Zato čutim, da moram nekaj vrniti. Torej, na Facebooku pa je sledilec Jernej Goranu namenil nekaj besed, pa si poglejmo njegovo objavo, torej, kaj je Jernej zapisal Goranu, nekaj smo že počrtali, torej, nikoli se nisem zavedal, da si tako velik človek, res sem vesel, da je tvoj kemp omogočil treniranje tudi otrokom, kjer starši nimajo denarja. Torej, zaradi tega si me navdušil nad idejo, da plačam naslednje leto enemu otroku kemp in verjetno še nove superge. Drage dame in gospodje, na tem primeru tudi vidimo, kakšen vpliv ima šport na narod, na ljudi in vsekakor tudi Goran Dragić kot kapetan je očitno sledilcu Jerneju opustil kar močen vtis. Torej, jaz se še enkrat sprašujem oziroma vas sprašujem, kakšno je vaše mnenje? Torej, ali mislite, da smo zlato medaljo osvojili zgolj zaradi Gorana? Ne? Torej, če ne bi bilo Gorana, kaj menite, bi morda ostali brez medalje, bi morda pristali na tretjem ali pa na drugem mestu. Torej, zanima me morda tudi vaše mnenje, torej, kdo lahko sploh še zamenja Gorana kot kapetana oziroma kot vlečnega konja reprezentance. Jaz verjamem, da imate morda že kakšno mnenje, me lahko pokličete na popolnoma brezplačno hišno navadno številko 059-693-963 in že skupaj malce poklepetamo. Prej sem že dobil mnenje, ne verjamem, da ste tole spremljali, ampak sedaj pa mislim, da je čas, da kar napovem našega
prvega gosta, drage dame in gospodje, po premoru se nam bo pridružil eden izmed evropskih prvakov. In vsekakor sem vesel, da bo tule z menoj v studiju, kajti naš gost je spremljal Gorana od samega začetka njegove reprezentančne kariere, torej od leta 2006 pa do čistega konca, torej leta 2017, 17. september, ko smo osvojili zlato medaljo. Torej, pridružil se nam bo Aleksander Sekulić, verjetno ga tisti športni strokovnjaki oziroma košarkarski strokovnjaki poznate še morda v drugih vlogah, ne samo v reprezentanci, torej tudi na klubski ravni, ne seveda kot trener Krke, pomočnik trenerja že več let v košarkarski reprezentanci. Torej, lahko mu pa postavite tudi vprašanje vi, ne, morda lahko izrazite še kakšno mnenje na današnjo temo, lahko pa postavite tudi direktno vprašanje našemu gostu na brezplačno številko izpisano v spodnji pasici. Se znova veselim vašega mnenja, se veselim morda vašega vprašanja za našega gosta in sedaj pa predlagam, da gremo na naslednji glasbeni predah, ampak komaj čakam, da se vrnemo, kajti takrat pa ne bom več sam, takrat bom v družbi evropskega prvaka. Se vidimo. Te pridem kaj zvečer iskat, ker noč je mlada in ne bi šel prezgodaj spat. Zato te prosim, odpri mi, ko pozvonil bom, nocoj bi zvezde si rade div še skon. Ne reci naj ne pridem, ne piši sporočila in mene bo, ker ne bi rad točil sos in nočem da jo kalo bi ne bo. Ne reci naj ne pridem, po Bosni bodi že pripravljena, že jutri bo isto, nocoj pa z mano bi do zvesto šla. Boš videla, ne bo ti žal, se vendar nočeš, da drugo bi spet obiskal. Ti bi mi dala in čisto drug pogled na svet bi odpeljala, lepot ne bo me tulje štet. Ne reci naj ne pridem, ne piši sporočila in mene bo, ker ne bi rad točil sos in nočem da jo kalo bi ne bo. Ne reci naj ne pridem, po Bosni bodi že pripravljena, že jutri bo isto, nocoj pa z mano bi do zvesto šla. Bosni bodi že pripravljena, že jutri bo isto, nocoj pa z mano bi do zvesto šla. Že jutri bo isto, nocoj pa z mano bi do zvesto šla. Noćas bih htjela s tobom proći.
doći. Kot sem vam obljubil, nisem več sam, z mnoj je evropski prvak Aleksander Sekulič, še enkrat čestitke, ne? Kakšna je bila pot? Po Ljubljansko malo gužve. Po Ljubljansko malo gužve, ne, se strinjamo, tako da bova malce poklepetala, jaz se res veselim, da ste z nami, ne, torej, kot sva rekla, ne, ste tudi vi morda za trenutek pomislili na reprezentančno pokojitev po takem naslovu. Ne, nikakor ne. Pri trenerjih je to malo drugače, ne? Ja, mislim, drugače je zato, ker je karjera, ker je potem kasneje, ne, ja, deluje. Pri igravcih se pa po 40-ih počas končuje, ali pa konc 30-ih. Tako da, ja. Tako da počasi gre. Ne? Tako da, dragi gledalci, naj vas samo še enkrat spomnim, lahko naj jo pokličete v živo v eter, lahko postavite kakšno vprašanje za našega gosta, pomočnika trenerja pri velikem zgodovinskem uspehu za slovenski šport in za slovensko košarko. Torej, deva se samo malce lotiti, ne? Torej, imate že kar dolgo reprezentant, oziroma ne, trenersko kariero bi lahko rekla za sabo, torej glavni trener reprezentance do 18 let, 2015 ste popeljali iz B divizije v A divizijo, če to drži, ne? Torej več let pomočnik trenerja v recimo klubih kot so Krka, Slovan in tudi seveda reprezentanci, ampak kar sem tudi opazil, da ste dolgo časa tudi vodja mladinskega pogona bili pri različnih klubih, torej se tudi veliko ukvarjate z mladimi ljudmi. Ne? Torej, mene zanima, kako opazite, kateri igral ima recimo potencial, da postane naslednji Goran Dragić? Ja, prvo, če te malo popravim, ja, jaz za zadnjih nekaj 13 let bolj ukvarjam za člansko košarko, sem pa v tesni povezavi z mladinskimi pogoni, nekako gre ta povezava. Bolj, vedno sem si želel v ekipi imeti kar je tudi dobro, mislim, da za slovensko košarko nasplošno, mlade košarkarje, tudi lahko rečem, da smo, ko sem bil še na Slovanu, več let smo kar celo plejado igralcev prepeljali iz mladinskega v člansko kategorijo in potem v primer evroligaške klube, to so primer Goran Dragić v tukaj začetku, potem Jan Veseli, Zoran Dragić, Emir Preldžić, Kašper Vidmar, Jaka Klobučar, mislim, cela vrsta igralcev je bila tu. Tako da, ja, gre tesna povezava z mlajšimi selekcijami. Kar se pa tiče tega, kako prepoznati igralca, ja, jaz mislim, da morajo prvo fantje, oziroma tudi punce, ne? Prvo uživati v košarki, to je prva stvar. Težko je po 14 letih določiti že, ali bo nekdo košarkar, ali ne bo košarkar. Potem pa, kako gre čas, ne, nekateri prej dozorijo, nekateri kasneje sigurno, je telesna višina tista, ki vpliva na to, potem motorične sposobnosti, potem kako se nekdo znajde na igrišču v enem omejenem prostoru, kjer je recimo 10 ali pa recimo on plus 9 igralcev, igralk. Tako da je kar neki faktor, ki vpliva na to, pa še takrat ni garancije. Tako, kot so rekla, ne, torej za vse morda mlade košarkarje ali košarkarice v prvi vrsti morda
v tistih začetkih je važna zabava, ne? Torej, da se zabavamo pri športu, na to pa pridejo recimo bolj resne, bom rekel, resni deli košarke, resni bolj košarkarski elementi. Torej, seveda, rekla sva, bogata trenerska karijera kot pomočnik, tudi kot glavni trener, recimo, osvojili ste nekaj državnih naslovov s Krko, recimo, ne? Torej, bili ste tudi pomočnik pri osvojitvi FIBA Euro Challenge, to je s Krko bilo takrat, mislim, da je bil Aleksandar Džikić takrat trener, se tako, super pokal, to je že kar nekaj let nazaj, ne? Torej, seveda, ne, kakšen je občutek, ko sedaj to svojo kariero, bom rekel, še kronate z evropskim naslovom? Ja, prvi vrst je, da osvojiš naslov evropskega prvaka, lahko rečem desansko. Ne. Uh-huh. Že kot v mlajših letih, ne, ko gledaš na televiziji evropska prvenstva, navijaš za svojo državo, za svojo... recimo za Slovenijo, ne, da osvojimo ali pa da pridemo blizu medalje. Ne. Uh-huh. Potem pa, ko si pa zraven tega dogodka ali pa, ko si, lahko rečem, na nek način soustvarjatelj tega zgodovinskega dogodka, potem si pa toliko bolj ponosen, jasno pa srečen. Ne, mislim, težko pišem te... Težko se piše take dogodke, ker, ne torej? Ker, mislim, na to se ne moreš pripraviti. Rečem, zdaj sem pa pripravil, pa zdaj bomo pa osvojili. Ne. Uh-huh. To je cel splet okoliščih raznih, tudi malo sreče rabiš za to, ampak vse skupaj je plod enega tazga trdega dela. No, zanimivo, ne? Torej, dragi gledalci, upam, da ste slišali, ne? Plod trdega dela, ne? Torej, veliko, rekel, smeha je tudi bilo, tudi morda kakšna solza sreče, ne? Torej, dragi gledalci, lahko najo še vedno pokličete na spodnjo telefonsko številko, postavite vprašanje za našega gosta, enkratna priložnost bi lahko rekel, ker danes gostimo evropskega prvaka, ne, pomočnika, trenerja. Torej, Igor Kokoško, ne, je glavni trener, tudi njega ne smemo seveda spustiti, oziroma bivši glavni trener. Pa me zanima, kako je on sprejel to odločitev, ne? Ja, jaz upam, da ni bivši. Ja, no ja, se še nisi zelo. Jaz si želim, da najde način, da bo ostal selektor, ne, ker sigurno gre eno od večjih zaslug, ne, poleg igralcev, ki so na terenu res naredili fantastičen posel, gre njemu za ta uspeh in jaz mislim, da bi morali najti način, da ostane tu kot selektor. Kot drugo, je sigurno, da je mal problem ta koledar kvalifikacij, ko se uporablja ta okna zdaj. 23. novembra mislim, da se začne prva tekma, nikaj takega, ne? Ja, potem novembra, mislim, da je februarja, pa junija. V glavnem, to je tak urnik, ki selektorju sigurno ni pisan na kož, glede na to, da dela kot v NBA-ju, a ne? Uh-huh. Vsi vemo, da tismo trenutku poteka ta naporen ritem tekem v te najmočnejši ligi, tako da ne vem, kaj bo, upam pa, da se bo najdel način, da ga prepričajo, da ostane. Tako, definitivno. Verjamem pa, da se bo rekla ob teh uspehih, zmagah, porazih v končni fazi tudi zgodi kakšna smešna anekdota, ne? Torej, kakšna zanimiva stvar, ki se morda zgodila v kabini. Imate morda kaj pripravljeno, kakšno zanimivo zgodbico? Ja, lahko lahke zgodbice, ki je vezana mogoče na to evropsko prvenstvo v smislu, to, ja, na te samozavesti, ki smo imeli. Ki je rasla. Mi prvenstvo nismo začeli na ta način, da smo vedeli, da bomo evropski prvaki, ampak ko smo igrali s tekmo, smo igrali boljše in smo prišli tudi v to situacijo, da smo razmišljali o tem, kako bi se izognili Špancem v četrtfinalu ali pa polfinalu, ker so oni v tistem času dominirali na evropskem prvenstvu. Bili so tudi do četrtfinala oziroma do polfinala brez poraza. In smo nekako gledali tam tisti, s kom se bomo križali, pa kdo bo, kdo ne bo. Pa na koncu nismo prišli glih v tako situacijo. Morali smo zmagati na zadnji tekmi proti Franciji. In kaj hočem povedati, to, da potem, ko smo prišli v ta del četrtfinala in tako dalje, v te eliminacijske tekme, ko smo videli Špance v živo, ne, smo se tako malo pogledali trenerje med sabo, pa smo rekli, ček, a to je to, kaj? A to, mi smo hodili se kao izogniti njima, ne? Ja. V bistvu, toliko smo imeli, ampak to ne gre, da smo mi njih podcenjevali, gre na to, da smo mi že toliko verili v naše igralce, v ekipo, v to, kar delajo na terenu, da smo rekli, upam, da v četrtfinalu premagajo Nemce, da bomo lahko igrali proti njim. Definitivno pa Španci imamo že, bi rekli, malce slabše izkušnje v prejšnjih letih, ne? Ampak
bomo rekli, smo te slabe izkušnje kar izbrisali s to, bom rekel, kar zgodovinsko zmago. Ne? Celotna Slovenija je stala takrat na nogah. Bolj fascinantno meni osebno, zato ker sem že v reprezentanci že vrsto let, je, da smo, nismo se bali nobenega. Tudi prej ni bilo, da bi rekel, da bi bil strah, ampak zdaj je bilo tisto samozavest. Pri igracih si videl že v očeh, pred tekmo na sestanku, že v garderobi, pred tekmo, da obstaja ta določena mera samozavesti, ki prej nismo imeli. In to se pa vse potem reflektiralo na igrišču, ko so igralci res. Jaz sem užival v igri, jaz sem bil na klopi, pa sem užival, kaj pa šele tisti na ekranih, ker trenerji smo radi malo kritični, ne? Ampak jaz sem užival, mi smo igrali res, lahko rečem, da najboljšo košarko na evropskem prvenstvu. Definitivno in to ste tudi pokazali z osvojitvijo samega vrha Evrope. Ne moramo to dovolj poudariti, kakšen uspeh je to dejansko za Slovenijo. Tako da, dragi gledalci, jaz verjamem, da se je morda pojavilo kakšno vprašanje. Ne? Torej, naš gost nam je sedaj zaupal, kako je bilo, ko ste zagledali Špance, ne? Ko ste jih na to še premagali. In morda imate še kakšno vprašanje, ne? Ker z nami je evropski prvak Aleksander Sekulić. In jaz predlagam, da gremo en kratek glasbeni predah, na to pa se bova že malce dotaknila našega že bivšega kapetana Gorana Dragića. Pustiti sačni tisač na dži.
nami je še vedno evropski prvak, pomočnik trenerja slovenske košarkarske reprezentance Aleksander Sekulič. In kot smo že prej rekli, ne, seveda lahko postavite vprašanje, lahko me pokličete v eter na popolnoma brezplačno telefonsko številko 0596939963 in nekdo je že z nami v etru, tako da že pozdravljamo nekoga. Dobar dan. Arjan Zvajdošne. Ja, lepo pozdravljeni, kar povejte. Lepo pozdrav. Ja, najprej vse čestitke, ker ste postali evropski prvaki, ne? In jaz sem dejansko že bel stern, jaz sem bil že leta 86 na Floridi v Orlandu, tako da sem bil tam 6 tednov, tako da poznam Florido, ne? In tam so veliki sodi, tam so milijoni, ne? Dejansko, kje bo delil z eno boho Slovenijo, če zasluži 70.000 evrov? Mora vsaj 10 milijonov, ne? Tako dejansko jaz se strinjam s tem, da je zapustil reprezentanco, ne? Se pravi, se strinjate, da je... Kaj sem še? Prosim? Se pravi, se strinjate, da je ob tem trenutku zapustil reprezentanco? Ma ne, ma, ni pravzaprav nije, sam dejansko tu, dejansko on gleda, da bo kaj zaslužil, ne? Da bo polje uživo zasluženo pokojnino, ne? Se pravi, menite, da je v takem primeru denar bolj pomemben kot karkoli drugega? Recimo, ja, tu 100%, ne? Drhači pa, kaj sem še mislil reči, tu ne, ono ne, sej, od vaše televizije sem bom dobil enih 80 evrov, ne, tako enkrat maja mesta, tako da najlepši hvala, ne. Gospod trudi, kar naprej se lepo trudi, gospod trudi, ja. Dobro, tako da, da sem da se zahvalavam, ena maja mesta bom dobil v države enih 80 evrov. Tu 80 ali pa 80 milijonov je ogromna razlika, ne. Ena proti milijon, ne. Najlepša hvala, gospod Marjan, hvala vam za vaše mnenje, ne, torej bo tudi tole malce pokomentirala, ne, torej, kaj pravite na našega klicatelja, na mnenje našega klicatelja? Ja, jaz se ne strinjam z njim v tem delu, da bi moral zaključiti. Ja, definitivno. Jaz mislim, da bi Goran, radi bi vsi, ne, da bi Goran ostal, ker je Goran pokazuje neki, kar do zdaj nismo imeli, ne, se pravi, v eni osebi smo imeli izjemnega košarkarja, izjemnega vodjo na igrišču, izjemnega vodjo ob igrišču, ki je, lahko rečem dobesedno, skoraj da sam pripeljal reprezentanco do naslova. Imel pa je sigurno, da je izdatno pomoč v svojih igralcih, ampak največji sigurno delež gre, pripada pa njemu. Ne? Predvsem s tem njegovim pristopom, z vodenjem, ki je bilo kar nalezljivo potem, kar vsi ostali igralci so črpali to samo zavest od njega. In to je tisto, kar je tista vrednost, ki je težko nadomestljiva in zato ne bi radi, da bi on zaključil reprezentančno kariero. No, definitivno so se že malce dotaknila Gorana, ne? Ko sem vas predstavil, sem tudi povedal, da ste spremljali Gorana od samega začetka reprezentančne kariere. Ko sem se pa še prej malce pogovarjala, pa že prej pri Slovanu, ne, če se prav spomnim. Torej, se spomnite Gorana, ko ste ga prvič trenirali? Čisto prvič? Ja, sigurno, da se ga spomniš. Zato, ker to je prvi vrsti je en tak poseben fant v smislu skromen, delaven, v trenutku, ko je prišel ekipo, jaz se spomnim leta 2004, ko je prišel ekipo, člansko ekipo, ko je prišel iz Ilirije, to je tako je ekipa sprejela med sebe, a ne. So mu kar hiter pomagali, imeli tudi take svoje igralce, da so mu pomagali. Zdaj vsako leto stopnjuje svoj razvoj košarkarski, kako sem rekel, na igrišču in izven igrišča in to se to pozna, primer v igrah, ko jih kaže v NBA-ju, na vsako leto je boljši, pa zdaj je pa to krono za naslovo. Z naslovo, definitivno. Kako bi lahko rekla, ne, torej, skozi vsa ta leta je v bistvu kaj najbolj razvil, katero lastnost je najbolj razvil? Ja, meni osebno, ko ga poznam zelo dolg, je postal zelo veliko bolj, kako bi rekel, vokalen. Veliko več se pogovarja z igralci. Prej bil bolj tih na igrišču, deluje svoje, bil tih, zdaj je postal pravi vodja. Komunicira z igralci, med igro, med timeouti, zelo veliko se ukvarja. Vsaj tako sem jaz to opazil, tako videl zdaj na teh reprezentančnih pripravah in na prvenstvu. Se pravi, bil je tudi izven igrišča po tekmi, na večerjah, tako vedno se je izpostavljalo,
kot vodja. V bistvu, in potem, kar je najbolj pomembno, so igralci so ga pa vsi sledili. Ne? So bili tudi starejši od njega, naprimer Sašo Zagorec je starejši od njega, veliko bolj izkušen, ampak se je postavil to vlogo, da je Goran vodja. No, te teme se bo definitivno še dotaknila malce kasneje. Ne? Torej, kot kapetan reprezentance ne, bi lahko rekli, da v bistvu moraš biti vodja, moraš biti, bom rekel, povezan s celotno ekipo in morda leta tu ne igra ravno največjo vlogo. Ne? Ampak tega se bo dotaknila malce kasneje. Lahko rečeva, da morda že tisto, ko sta rekla, ne, da ste bili veliko dejaven v mladinskih selekcijah, v mladinskem pogonu, in da imate že kar nekaj izkušenj, ne? Lahko bi rekla, da ste dali že kar nekaj igralcev skozi. Ne? Ali ste prav pri Goranu Dragiću videli, ta igralec bo igral enkrat na najvišji stopni, na najvišji stopnički? Ne. Ne moram reči, da sem videl, da bo igral v NBA-ju. Uh-huh. Videli smo, da je nekaj posebenega, ne? Ker to je težko napovedati. Zdaj, on bo pa igral v NBA. Ne? Uh-huh. Bil pa je zelo poseben. On je, on je igral za mlajše selekcije, se pravi prvo za Ilirijo, on je na tekmo dejal po 40-50 točk. Potem tudi na Slovano, ki je igral za mladince, to je, mislim, on je izstopil. Takrat je izstopil. In v bistvu je potem, ker, tako kot sem rekel, ni vse odvisno od tega, kako ti v danem trenutku pokažeš, pa kaj pokažeš, ampak tudi pomemben je ta potencial in on je imel ta potencial, ne, se pravi, je izjemen atlet, na predvoju še v tem pogledu je izjemen košarkar, a ne, v vseh pogledih in takrat ni, mislim, jaz sem iskren, a ne, povem, da mislim, takrat nismo mogli napovedati, da bo NBA, vedeli smo pa, da bo vrhunski košarkar. In to morda sedaj tudi že vidimo, bom rekel, pri enem prav posebnemu mladeniču v naših vrstah, ne, verjetno že naši gledalci in tudi naš gost že ve, o komu govorim, ne, torej 18-letemu Luki Dončiću, torej tudi on je recimo ne, odličen atlet, tudi on morda že pokaže neke poteze Gorana Dragića, je to možno? Ja, v prvi vrsti Luka Dončić je, jaz mislim, da je svojevrsten fenomen. Ne. Uh-huh. Drugačen kot Goran, bi lahko rekla. Ja, je, jaz, z onih pri 18 letih kaže neki eno določeno mero zrelosti, občutka za igro. Na trenutke, jaz ko gledam njega, ki igra, bi rekel, da je že 10 let v vrhunski košarki. Uh-huh, uh-huh. Zelo racionalen je, ne zgublja žog, vse stranski je. Ne? Tako da težko je primerjati ga s kakšnim igralcem, da bi rekel, zdaj je podoben temu. On je Luka Dončić, ne? Se pravi, jaz mislim, da bo bolj drugi igralci primerali z njim, kot pa da njega primeraš kakšnim drugim, ampak to bo čas pokazal svoje. Je pa res, da je izjemen talent, to kaže in jaz mislim, da bo samo še boljši. Spomnil sem se na to, na Luko Dončića sem se sedaj spomnil, ko ste povedali, da je Goran Dragić že takrat ne, pri Iliri zmetal 40-50 točk. Spomnil se, da je Luka Dončić tudi na enem turnirju v Italiji, mislim, da 3 tekme zapored vrgal 50 točk ali kaj takega, ne vem, če se spomnite. To je bilo sedaj že kar nekaj let nazaj, ko je še za Olimpijo igral in sedaj tudi hitro naredil ta skok v Real Madrid. Ne, tudi tam recimo že kaže neke poteze kot svetovna klasa. Ne? Torej, kot so rekla, veliko igralcev ste dali skozi. Je morda še kakšen košarkar poleg Luke Dončića, bom rekel, en tak potencial? Bi lahko koga še izpostavili? Da bi zdaj od Slovencov ali od... Glavno tako, v Sloveniji imamo kar nekaj fantov, ki so, ali pa Slovencov, ki igrajo tudi v tujini. Ne? Nekateri so tudi v Realu, nekateri, mislim, razpršeni so malo po Evropi, kar po mojem mnenju ni najbolj za slovensko košarko, ampak imamo potencijale, verjetno ne tazga kot Luka Dončića, ampak tako je, vsak ima svojo pot, vsak ima svoj način, noben igralec nima identične poti, da rečeš, da tako moram narediti, da je tak klub. Mislim, da zato pravim, da je Luka svojevrsten fenomen, on je 17 leti igral za Real, ne? Real, ki je bil tisto leto evropski prvak, klubski, a ne? Tako da on je mogoče malo prej se razvil, je malo akcelerant, a ne? Uh-huh. Ampak ne glede na to, je izjemen talent. Če se pa vrnem na tisto, prej imamo, sigurno, da imamo kvalitetne košarkarje, problem je pa, da jih hitro odhajajo v tujino in zdaj je vprašanje, ali dobiva kvalitetno
možnost za razvoj, ali ne. Ne more vsak dobiti tako možnost, kot je dobil Luka. To je zelo težko. Malce ne gre na roko v Sloveniji ta finančna situacija. Verjetno tudi zaradi tega potem igralci, ne bom rekel, da bežijo, ampak grejo, ker mislijo, da je tam bolje. Definitivno. Torej, dragi gledalci, še vedno vas seveda vabim, da naj jo pokličete v eter, sporočite svoje mnenje. Naj pa samo še povem, da po glasbenem premoru, po glasbeni želi bom rekel, ne, naš prejšnji klicater si je zaželel Alfija Nipiča, bomo pa skočili na nagradno igro, ne, torej imam pripravljeno, bom rekel, prav posebno stvar, torej plakat s karikaturami naših reprezentantov in definitivno ga bo podpisal tudi naš evropski prvak, tako da tisti, ki prvi pokliče v eter, dobi en plakat, tako da si ga lahko seveda ogledate, podpisan in bom rekel, ne, ga je zaznamoval naš evropski prvak, naš gost Aleksandar Sekulić. Torej, jaz verjamem, da bom dobil takoj po glasbenem premoru že prvega zmagovalca, imam pa dva plakata, ne, tako da lahko podelimo kar obe nagradi. Torej, Alfi Nipič, glasbeni premor in se vidimo. Sedim, ona raje ne hitim, vidim, da bil sem spet dolgo, predolgo od doma. Je tako, kot včasih še, vse čisto počasi gre, štajerca pojemo, družba se dobro zabava. Kje se pohorje vidi, slika moja iz davnih dni, spremlja me najša mi poti, me vabi kliče domov. Kjer se pohorje vidi, tudi tebi prijatelj naj, da se vračam pošče nazaj, tja kjer se pohorje vidi. Vam naj raje ne hitim, vidim, da bil sem spet dolgo, predolgo od doma. Je tako, kot včasih še, vse čisto počasi gre, štajerca pojemo, družba se dobro zabava. Kje se pohorje vidi, slika moja iz davnih dni, spremlja me najša mi poti, me vabi kliče domov. Kjer se pohorje vidi, tudi tebi prijatelj naj, da se vračam pošče nazaj, tja kjer se pohorje vidi. Se vračam pošče nazaj, tja kjer se pohorje vidi. Da se vračam pošče nazaj, tja kjer se pohorje vidi. Torej, dragi gledalci, kot obljubljeno, tule je že nagrada, imam pa kar dve karikaturi za vas, ne, tako da tudi z hrbtne strani si lahko pogledamo, bom rekel, tale plakat, ne, tudi Goran Dragić in Luka Dončić sta tule, podpisal bo pa tole naš gost, ne, tako da samo spomnim vas, tisti, ki prvi pokliče v eter in ki nam se še seveda zaupa svoje mnenje na današnjo temo ali pa postavi kakšno vprašanje našemu gostu, dobi
tale plakat, podpisali, oziroma naš gost bo podpisal oba plakata, takole tole dobite, dragi gledalci, drage gledalke, slovenska reprezentanca malo drugače, tako kot jo morda še niste videli. Ne? Takole bo mi da to kar podpisala, medtem pa seveda verjamem, da bo nekdo poklical in prejel tole prvo nagrado, ne? Torej, evo pisalo, kar sem le gor, mislim, da bi bilo najbolje. Gor, a? Tako, ja. Evo, super. Evropski podpis bi lahko rekla, ne? Tako da, tale nagrada, pogledajte, je še sedaj podpisana in jaz seveda verjamem, da se mi bo nekdo pridružil in prevzel to nagrado, kot smo rekli, tisti prvi pokliče na brezplačno telefonsko številko 059-693-963, lahko prevzame tole nagrado in ima definitivno en lep spomin na to zgodovinsko zmago, ne? Torej, drugega bo pa tudi podpisala malce kasneje, tako da tudi drugi plakat imam pripravljen. Sedaj pa, gospod Sekulič, mislim, da je prav, da se lotiva še današnje rdeče niti oddaje, torej, kot smo rekli, Goran Dragić je zapustil slovensko reprezentanco, se je, bom rekel, upokojil, ne? Malce sem se že dotaknila te teme, ne? Ampak kaj pravite, se je morda malce prehitro odločil za to potezo? Težko komentiramo, se je prehitro, ali ne? On najbolj ve, ne? Kako pa kaj, kako se počuti, on mora poslušati svoje telo, to je prvo. Sigurno, da je njemu glavni motiv njegov delodajalec, to je Miami Heat. Glavnem, jaz, če se mene vpraša, je prehiter, ne? Ker bi si radi Gorana gledal še naprej, kako igra za Slovenijo, ker odigro je res fantastično. Kako se bo pa odločil, jaz upam, da bo, ko bo malo minil malo časa, ne, da bo pogrešil malo tudi reprezentanco, ker jaz, to, kar sem videl, so bili res prava klapa, ne, na igrišču, izven igrišča, res prav užitek jih je bilo gledati. Tako, na vsej, glede na to, da smo v športu že, bom rekel, doživeli primere, kjer so se igralci upokojili, ne samo vezano na košarko, ne, ampak kjer so se igralci upokojili in na to čez nekaj časa vrnili v reprezentanco. Ne. Torej, ali bi lahko rekla, da je še kakšna možnost, da se Goran pojavi na svetovnem prvenstvu 2019, v kvalifikacijah ga definitivno ne bo sva rekla, ne, zaradi natrpanega urnika v ameriški ligi NBA, ampak je kakšna možnost, da nam Goran pomaga še na svetovnem prvenstvu, bom rekel, do kakšne medalje? Jaz mislim, da je možnost. Ne. Prvo se moramo vrstiti na evropsko, na to svetovno prvenstvo. Čaka nas zelo zahtevne kvalifikacije proti zahtevnim tekmecem. Se pravi, prvi vrsti se moramo tja uvrstiti. Verjetno tu izhaja tudi Goranova odločitev. Ne. Iz tu izhaja Goranova odločitev za to, da se bo upokojil, ker je naslednje evropsko prvenstvo je šele leta 2021. Ne. Se pravi, to je po, mislim, da je prvič, da se je zgodil po nekolikem času, da, je evropsko, da bo evropsko prvenstvo na 4 leta namesto na 2 leti in verjetno je to en od razlogov, zakaj se za to odločil. Drugi pa, mislim, verjetno ta druga pa sigurno ima družino, ima dva prekrasna otroka. Glavnem, veliko je dejavnikov, ki je vplivalo verjetno njegovo odločitev. Kakorkoli se bo odločil, mi si želimo, da verjetno si vsi želimo, da bo igral. Kako se bo podločil, bomo morali pa spoštovati, pa gledati naprej, kako in kaj. Tako, super. Režija mi je ravno kar sporočila, da imamo nekoga na telefonski liniji. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Dobar dan. Koga pa lahko pozdravim? Pozdrav obema. Ja, vračava pozdrave. Pomočniku trenerja iskrene čestitke, ki je pripomogo vodenju naših zlatih fantov. Njega itak že spremljam še od iz Krke, tako da je ta prav material. No, tako pravite, da je tudi Aleksander Sekulič, bom rekel, veliko pripomogal, ne? Torej, kaj pa? Aha. Drugač pa zaradi Gorana je pa smrten greh, da bi nehal. A torej smrtni greh pravite? Aha, zanimivo, ne? Zakaj pa gledate na to situacijo tako? No, je še dost sorozmerno mlad, ima vse predispozicije, da bi še lahko igral in mislim, da je res škoda, da bi se poslovil, ker vemo, da koliko so starejši, pa dobro igrajo, pa še lahko igrajo, pa so veliko slabši od našega Gorana. Tako, no, gospod Sekulič, kaj pravite na to? Še lahko igrajo.
Ja, zdaj delno se pravim, jaz že skozi trdima na to, da Goran se ne bi smel, ampak to je še enkrat njegova odločitev, on ve, zakaj se je za to odločil in moramo to spoštovati. Jaz pa upam še zmeram, oziroma obstaja sigurno del upanja, da se bo premislil. Uhum. No, tako da, gospod, zdaj ste dobili še mnenje našega gosta, ne? Lahko vas pa še razveselim z dejstvom, da ste ravno kar prejeli nagrado, torej podpisan plakat našega evropskega prvaka z vsemi karikaturami, z vsemi reprezentanti, gor čestitke, ne? Tako da ostanite še na liniji in naša režija vas bo prevzela podatke. Zahvaljujemo se vam za klic in upam, da se še daj slišimo, ne? Hvala lepa, z veseljem ga bom sprejel. Odlično, hvala vam za vaše mnenje. Torej vsekakor, ne, vidimo, da kar nekaj ljudi ima očitno tako mnenje, da Goran ne bi smel zapustiti reprezentance. Ne? Torej, lahko pa recimo, glede na to, da je Goran kapetan, sedaj že nekako bivši kapetan, se že morda ve, kdo bo naslednji, če se Goran slučajno ne vrne? Ne, ne, sigurno se ne ve, zato ker se ne ve niti, v kakej sestavi bo reprezentance na naslednjem zboru. Pa tudi potem, mislim, to je ta ena taka stvar, ki je zelo občutljiva, sigurno se pa še ne ve, a ne? Tako da, je pa res, da Goran ni prvi igralec, ko se bo pokojil, a ne? Tako, tako. Je kar nekaj igralcev vrhunskih, ki so dali res velik čez slovenski, govorimo o naših igralcih, so se upokojili, pa smo razmišljali, kako bo pol brez njih, a ne? Kako bo to zdaj, ali pa bo katastrofa in tako dalje. Enostavno morali bomo zaupati naslednjim rodovom. Še enkrat, to ne pomeni, da si želimo, da Goran trdno stoji za svojo odločitvijo, ampak če se bo za to odločil, bomo morali zaupati, se pravi, mlajšim košarkarjem, ne se dokažejo, ne pokažejo, da na kak način se branijo barve Slovenije. No, torej slišim, da imamo znova mnenje našega klicatelja. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav, Vodaj. Lep pozdrav. Povejte. Ja, moje mnenje je, da spoštujem v bistvu mnenje Gorana Dragića, njegovo odločitev. In tudi mislim, da imamo v Sloveniji veliko potencijala, da bomo še nadaljevali košarko na takem nivoju, ki smo jo zdaj imeli. Je pa res škoda, da ne bo mogel leta 2019 verjetno igrati za naše reprezentance. Torej pravite, da se je prehitro pokojil, da je prehitro, bom rekel, se reprezentančno pokojil? Ja, mogoče bi lahko počakal še te dve leti, pa se potem odločil za tako odločitev. Ha, no, eno vprašanje še za vas. Menite, da bomo lahko na svetovnem prvenstvu 2019 osvojili kakšno visoko mesto, kolajno, tudi brez Gorana Dragića? Glede na to, kaj smo prišli pri tem evropskem prvenstvu, kar je bilo iz moje strani nepričakovano, da bomo zmagali, mislim, da se bojo tudi čudeži dogajali leta 2019. No, vsekakor se veseliva takega pozitivnega mnenja, ne? Torej, s kom se pa govoril, če smem vprašati? Jure, na tej strani. Aha, zanimivo, gospod Ivan, hvala vam in vi tudi prejmete podpisan izvod karikatur naših reprezentantov, tudi podpisal bo naš gost tale izvod, takoj v glasbenem premoru, ne, torej, ko bo imela malce več časa. Hvala vam za mnenje in spremljajte našo oddajo še naprej. Ne, torej, zanimivo. Seveda bom, seveda bom. Najlepša hvala. Odlično, hvala vam, lep pozdrav. Torej, omenila sva že, ne, torej zelo zanimivo mnenje zopet. Zanima me pa samo še, prej sva rekla, ne, torej možna zamenjava za naslednjega kapetana, teoretično še ni možna, ker niti še kadra recimo ne poznate. Kaj pa recimo naslednji selektor? Prej sva rekla, da morda obstaja še neko upanje za Kokoškova, gospoda Kokoškova, da ostane, vendar ne v trenerski obliki, ne, kako sem to razumel v medijih. Ne poznam ozadja, ne vem, kaj se dogaja. To tudi ni isto vprašanje za mene. Spravi, to se bo moral vodstvo Košarkarske zveze odločiti. Če Igor ne bo, kdo bo njegov naslednik, sigurno kdorkoli bo, ga čaka zahtevno delo, zato ker po medalji, a ne, je, lahko rečem, težko je ponoviti, vsakmu je, kako pravijo, ne, najlažje je osvojiti, najtežje je pa brant naslova. In sigurno ne bo, kdorkoli bo selektor, mu ne bo lahko, jim ga čaka zelo zahtevno delo in čaka ga v bistvu veliko dela.
Veliko dela. Ne? Torej, ko ste rekli, nekaj osvojiti, nekaj pa tudi držati na to nivo, bo rekla in verjamem, da se bo Košarkarska zveza po vsej verjetnosti odločila za neko dobro potezo, ne? Torej za nekega odgovornega trenerja z izkušnjami. Ne? Kaj bi rekli? Kaj je morda za trenerja potrebno, da ima veliko izkušenj ali da ima recimo veliko energije, da to svojo pozitivno energijo prenese na igralce ali recimo kaj drugega bolj pomembno pri glavnemu selektorju slovenske reprezentance? Ali pa reprezentance nasploh, katerekoli? Ja. Zdaj, če se dotaknem malo Igorja, ker mislim, da si to zasluži, ker je pokazal, kaj zmore. Ne, je svoje. Bistvena stvar je to, ne, Igor, če smo malo realni, Igor je bistvo že 17 let, mislim, da pomočnik trenerja v NBA-ju. Spravo ni, da bi rekel zdaj, da je super izkušen trener, kar se tiče vodenja. Samostojno. Res je bil, mislim, da 8 let selektor gruzijske reprezentance in tam je pokazal, ko je naredil iz neke anonimne reprezentance, neko zelo prepoznavno reprezentanco. Zdaj, če v košarkarski Evropi sigurno prepoznavno, ima kar nekaj zelo dobrih, ima tudi NBA-jevca, zelo dobri košarkar, ima igralci, ki so igrali tudi v Sloveniji. Ne? Tako da je bistvena stvar pri selektorju, mislim, da bo znal začutiti to ekipo, jo povezati, narediti tak način, da bo lahko prišli do izraza individualne kvalitete posameznikov, ne zavirati igralcev, ker smo zdaj videli, da našim fantom paše, da jim pustiš malo svobode. Sigurno gre to v nekem smislu organiziranosti, ampak ja, dovoliti jim, da so malo tudi oni ustvarjalci na igrišču. Torej, začutiti mora, nekako so rekla, ekipo, ne? Ker tudi v končni fazi selektor sam izbira igralce za rekel, taka velika tekmovanja, ne? Torej tudi za kvalifikacije. Povedala sem veliko, ne? Torej, na žalost se še nič ne ve glede kapetana. Seveda držimo še malce pesti, ne? Ne bomo že čisto pustili to misel, da nas je Goran še čisto zapustil. Kot vidimo, tudi naši gledalci pravijo, da je morda še malce prehitro, ne? Ampak verjamem, da bo tudi nekdo še izrazil svoje mnenje na popolnoma brezplačni telefonski številki, še vedno je spisana spodaj, 0596939963. Obe nagradi so že podelila, eno morava sedaj še podpisati, ne? Tako da bo naš naslednji nagrajenec tudi imel podpisan izvod evropskega prvaka. Še vedno pa vas vabim, da me pokličete, kot smo rekli, ali nas je Goran malce prehitro zapustil, ali pa bi lahko, oziroma ali pa se je odločil za pravi trenutek, kot po njegovih besedah je osvojil sam vrh svoje karijere. Ne? Je prišel do vrha svoje karijere. Torej, hvala vam za vaše mnenje, še enkrat čestitke za evropski naslov, hvala, da ste prišli v naš studio in verjamem, da se bo še kdaj videla. Ne? Torej, hvala vam za tudi podpisane izvode. Dragi gledalci, mi pa se sedaj odpravljamo na kratek glasbeni predah, na to pa se bomo znova imeli zelo lepo, znova verjamem, da bom lahko s kom izmed vas poklepetal malce o tej temi, na to pa imam že majhno presenečenje za vas. Se vidimo. Lep pozdrav. Rad bi se ljubil s teboj, oni.
zgodaj spati. Po gostilnah ne bo hodil, mel trebuh od piva. Svojo plačo bo le sanjal, vse dokler bom živa. Štajeca, štajeca, a ne fakina. Lada sam in pametna, lepa sam in fina. Zato pa vzela sem si štajeca, štajeca, a ne fakina. Sem pa že malce osamljen. Naš gost Aleksander Sekulič je odšel, ne? Ampak smo veseli, da je delil svoje mnenje na današnjo temo, torej ali se je Goran Dragić prehitro odločil za reprezentančno pokojitev in verjamem, da imate tudi vi mnenje, tole ali je Goran prehitro zapustil reprezentanco, ali bomo zmogli na svetovnem prvenstvu brez njega, torej brez vodje, tako kot je rekel naš gost Aleksander Sekulič. Torej, morda imate še vi kakšno idejo, kakšen predlog za novega kapetana. Naš gost Aleksander Sekulič nam je povedal, da morajo najprej še sestaviti seznam, tist nabor za kvalifikacije in da se bo na to iz tistega seveda razbralo, kdo bo novi kapetan. Morda pa imate že vi kakšno idejo, kakšnega specifičnega igralca, ne, kakšnega kandidata za to mesto. Morda pa igralsko, ne, morda pa poznate igralsko kakšno nadomestilo za Gorana, ali pravite, da je morda Luka Dončić adekvatna zamenjava za Gorana Dragića? Torej, zanima me vaše mnenje in ste morda tudi malce razočarani, ker Gorana ni več. Torej, nič 5-9-6-9-3-9-6-3 je popolnoma brezplačna telefonska številka, lahko ste z menoj tule v studiju, v etru in že skupaj malce poklepetamo, torej, če imate kakšno mnenje na to temo, ne, torej, kot smo rekli, imate morda kakšno idejo, kdo bi lahko bil naš naslednji Goran Dragić, če tako lahko rečem kar v nagrakovajih. Imel pa bom tudi v naslednji, po glasbenem premoru, bom imel znova družbo in to evropsko družbo, z nami bo znova evropski prvak, ampak to je soigralec Gorana Dragića bil na evropskem prvenstvu, torej z nami bo Žiga Dimec, tako da si pogledamo še tole sliko. Žiga Dimec nas bo poklical preko telefona, postavili mu bomo nekaj vprašanj, torej kako on gleda na to situacijo, kako je on doživljal evropsko prvenstvo kot razmeroma mlad igralec in verjamem, da nam bo povedal tudi kaj zanimivega, morda še kakšno zanimivo anekdoto med igralci. Tako da zdaj pa ste na vrsti vi, da mi zaupate svoje mnenje na navadno številko nič 5-9-9-6-9-3-9-6-3. Torej, veselim se vašega mnenja, nič ne stane, da se malce pregovorimo in morda, kje ste gledali prvenstvo, kako ste se razveselili tega zgodovinskega uspeha za Slovenijo, s kom ste spremljali in tako dalje. Ne? Torej, karkoli v povezavi s to temo mi lahko zaupate, morda tudi lahko na svetovnem prvenstvu čez dve leti osvojimo kakšno visoko mesto, morda celo kakšno kolajno, morda celo prvo mesto brez Dragića. Je to možno? Torej, kot smo že rekli, pokličite na telefonsko številko in še malce z menoj poklepetate. Torej, kot smo rekli, po glasbenem premoru se nam bo telefonsko pridružil Žiga Dimec, evropski prvak, ki je nažalost seveda zelo zaseden, ne? Torej klubsko so se ravno kar začele priprave, tako da imajo veliko dela, ampak smo veseli, da si je vzel čas in da nas bo poklical preko telefonske linije. Tako da predlagam, da gremo na kratek glasbeni premor, na to pa bom znova v družbi evropskega prvaka.
končal. Da vse sem ti verjel, vse sem ti oproščal. A v srcu skriti dvom, več ti ne verjame. Več ne pomagajo, ne solze, ne kesanje. To noč ne gane me, ne gane me, srce je kako kamen. Pojdi preden moj ponos, ponižam bo in ranje. Lahko klečiš in prosiš me, a ljubil več ne bom te ne. Adio. Ne gane me, ne gane me, ugasnil je moj plan. Pojdi preden tvoj opas se zopet ne ujamem. Ne joči se, ne prosi me, najenkrat še to ljubim te. Adio. Ne joči se, ne prosi me, najenkrat še poljubim te. Adio. Srce v sodi ne verjame, ker z eno roko da, a z drugo ti vzame. Bila si moj ponos, bila si žarek sonca, ljubezen mojo si i srkala do konca. To noč ne gane me, ne gane me, srce je kako kamen. Pojdi preden moj ponos, ponižam bol in ranje. Lahko klečiš in prosiš me, a ljubil več ne bom te ne. Prosim me, najenkrat še poljubim te. Adio. Ne gane me, ne gane me, srce je kako kam. Pojdi preden moj ponos, ponižam bo in ran. Lahko klečiš in prosiš me, a ljubil več ne bom te ne. Adio. Ne gane me, gane me, ugasnil je moj plan. Se ne prosim me, najenkrat še poljubim te. Adio. Ne joči se, ne prosim me, najenkrat še poljubim te. Adio. Torej, Werner nam je polepšal tale glasbeni premor, ampak nisem več sam. Z menoj je že evropski prvak, tako da kot prvo, hvala, da se nam je pridružil trenutno Žiga Dimec v živo prek telefona, tako da Žiga, lepo pozdravljen. Lepo zdrav. Živo. Kot drugo, kot prvo, hvala, da ste si vzeli čas, kot drugo pa iskrene čestitke za osvojitev naslova, za naslov evropskega prvaka. Hvala, hvala. Tako da, bili ste že leta 2015 v širšem naboru, ne? Torej na koncu se pa nažalost niste uvrstili med ožji nabor. Dve leti kasneje ste bili izbrani v končni nabor in postali evropski prvaki. Kako trdo ste delali ti dve leti? Ja, seveda, najprej, ko sem prvič odpadil, ni bilo jih najboljši, spadil sem zadnji, en dan pred se je šlo na evropsko prvenstvo, ampak te dve leti sem pol izkoristil nekako, da sem še bolj treniral za
pač Matija i znači Šveč, mislim gore tudi dosta odrekanja i mislim da se da je ispačali, da smo prošli opet na spisek za, za reprezentancu i na to da smo osvojili pač vrno slovo hrvatskega prvaka. Mm-hmm. Torej, čez dva, morda tri mesece, ne, mislim, da konec novembra se začnejo kvalifikacije za svetovno prvenstvo. Kot prvo me zanima, bi morda pokomentirali nasprotnike in seveda kako trdo boste delali še ta preostanek časa do kvalifikacij. Ja, skupini nasprotnike so zelo močni, ne, imamo Španijo, uh-huh. Črno Goro in pa Belorusijo, ti so dobri in kakovosti nasprotniki, vsakega se v bistvu tudi da premagati, ne. Uh-huh. Ja, mi vsak v bistvu delo v klubi, da čim bolj treniramo v klubu in potem se dobimo, ne, kot 10 dni pred tekmo, uh-huh. pa potem da spet skupaj zaigramo, pa se skupaj natreniramo taktiko in črpravamo na nasprotnika. Uh-huh. No, kot očitno, ne, ste naredili zelo velik korak naprej v svoji karieri, dodali ste, rekel, svojo marico, ne, torej to zlato medaljo na Evropskem prvenstvu 2017. Vas lahko vprašam, kdaj bomo lahko Žigo Dimca, ne, zagledali tudi v najmočnejši ligi na svetu NBA? Ja, najprej, po moje, treba iti korak po korak, ne, najprej treba iti ven iz Slovenije, v tujino in se še tam dokazati in spolpo je pol eno stopničko naprej in upam, da tudi, če bo šlo tako naprej, da tudi v Ligi NBA, da počas. No, torej vsekakor bomo držali pesti, ne, da bomo lahko tudi vas zagledali v najmočnejši ligi na svetu. No, tudi Goran Dragić, ne, seveda igra že več let v Ligi NBA. Kako bi pa vi pokomentirali to situacijo, to, da se je Goran odločil za reprezentančno pokojitev? Ja, mislim, vse je to pač njegov odločitev, ne, jaz se pač nekako razumem, ne, stari, mislim, je že čez 30, sedaj svojil evropsko prvenstvo, to in mislim, da je pač pametno nekako, da se tudi upokojil v tem stilu, ne, na najboljšem možem, da je na vrhuncu, da posvojil evropsko prvenstvo, postoje MVP in da se s tem tudi poslovijo od reprezentance. Torej, pravite, da je v bistvu se prav upokojiti na najvišji točki, ne, torej? Ja, po moje najboljši, da se je zapolne kot najboljšega in je to to. Uh-huh. Torej, kot sem že rekla, ne, čez dve leti svetovno prvenstvo, 2019, če se namotim, je na Kitajskem. Dajte mi prosim povedati, kako močno se bo poznal ta odhod Gorana Dragića, kot, ne samo kot igranca, ampak tudi kot vodjo ekipe, ne, kot kapetana. Ja, se se pozna vsakrat odhod igralca, vse pa Gogijev, ko je bil kapetan, da je dal sebe, da je držal skupaj kot ekipo. Uh-huh. In kot, mislim, spodbuje posameznike vse in je dal vse na sebe, na sebe na terenu, pa uh-huh. tudi izven terena in zdaj bo treba pač nekako najti njegovo zamenjavo. Uh-huh. Zato pa bomo pa zdaj videli. No, jaz tako. Pripravljalne tekme pa. No, tako. Aleksandar Sekulič, gospod Sekulič je bil že tu, njega sem tudi vprašal, ne, glede morebitnega naslednjega kapetana, pa mi je odgovoril, da se še nič ne ve, ne, ker morajo še prvo sestaviti kader za kvalifikacije in morda tudi še kasneje za svetovno prvenstvo, pa bom kar vas vprašal, imate morda vi kakšnega, bom rekel, potencialnega kandidata v mislih za mesto kapetana? To pa zdaj ne vem, koliko bo, to pa je pravi odločitev nekako od trenerja pa od stalih igralcev, ne, in potem nekako vsak skupaj pozdrav pride do izbere kapetana, da bo da ta naslov. Kaj pa glede našega trenerja, ne, torej ne vemo še čisto, ne, ampak kot izgleda nažalost Igor Kokoškov ne bo več trener Slovenije zaradi obveznosti v ameriški ligi. Kdo pa morda, imate morda koga v mislih, ki bi lahko gospoda Kokoškova nasledil na mestu selektorja? V mislih nimam dobrega, da bi zdaj mislim iz glave, to je raka na mosiju, ampak kdorkoli bo, bo vetno imel kar težko delo od tega zdaj nadomestiti, kot kaj bo šel. No, super, ne, hvala vam za vaše mnenje, samo še zanima me recimo, kdo je vaš idol v košarki, ne, ker ste rekli, da boste morda še nekaj časa igrali v Evropi, na to pa se boste vsekakor še enkrat podali v Ligo NBA, v nabor. Kdo je vaš zgled v košarki? Ne vem, po moje, eno, ko ja podobno zicijo, po moje bi rekel kar brata gospod. Zanimivo. Imate morda še kakšno zanimivo, smešno anekdoto iz evropskega prvenstva, ne, kaj se morda kaj zgodilo v kabini, ne, morda po kakšni zmagi? Pa niti ne, da vas nekaj posebej, po moje zanimivo, pa smešno, da se ga zbavite, po moje se nekaj ni zgodilo, tako da
ste bili ves čas zelo sfokusirani na cilj, ne, ki ste ga na to tudi dosegli. Tako da še enkrat hvala za to, da ste si vzeli čas, čestitke za evropski naslov in veliko sreče tudi na vaši košarkarski poti, ne, kot smo rekli, komaj čakamo, da vas tudi vidimo v klubskem dresu. Hvala. Tako da, hvala vam. Z nami je bil Žiga Dimec. Dragi gledalci, drage gledalke, jaz upam, da ste dobro poslušali, kaj nam je naš telefonski gost zaupal, tudi drugi evropski prvak v današnji oddaji. Še vedno pa vas sprašujem, torej, ali se je Goran Dragić prehitro upokojil ali pa se je upokojil ob ravno pravi točki, torej pravem trenutku, ko je dosegal po njegovih besedah vrhunec svoje kariere. Torej, zanimajo me tudi druge stvari, ne? Torej, kaj mislite, kdo bo novi kapetan, tega smo se že malce dotaknili, torej, tudi že z našim gostom, tudi Žiga je že povedal, ne? Torej, da ne ve ravno, kdo bi lahko nasledil Gorana Dragića, verjamem pa, da imate kakšen predlog ravno vi pred malimi zasloni in mi ga lahko seveda tudi zaupate na brezplačno telefonsko številko 059-693-963 in skupaj še malce poklepetamo o tej pereči vroče temi, najbolj vroče temi iz zadnjih nekaj tednov iz športnega sveta. Tako da morda imate še kaj mnenje na druge teme, ne? Torej na predvsem bom rekel dolg koledar v Ameriki, torej kar 82 tekem mora igralec v ligi NBA zaigrati na to še reprezentanca, ne, kako to uskladijo. Slišim pa, da imam nekoga na telefonski liniji, lepo pozdravljeni. Dobar dan, Dario, pri telefonu. Dobar dan. Povejte, ne, kaj mislite na današnjo temo? Ali se je Goran malce prehitro odločil za to potezo ali ravno v pravem trenutku? Prvič, prosim, ne me vikate, res, da sem malo starejši, ampak toliko pa spet ne, da bi me mogli vikati. No, dobro. No, zmenjeno, super. Kaj praviš? Pravim, da je, po eni strani ga razumem, ja, da je najbolj za tem zdaj, ko je znan, ampak mislim, da saj 2 leta prehitro, tako da po moje mnenje je to, da bi vsaj na svetovnem še lahko igral. Aha, torej pravite, da bi vsaj na svetovnem, oziroma praviš, da bi lahko vsaj še na svetovnem zaigral, ne, 2019, torej, kako pa misliš, da bomo brez njega? Rekom takole, zelo težko bo. Imamo res dobro ekipo, tukaj je Morić, ta Žiga, ki je govoril po telefonu, Luka Dončić, zelo dobro ekipo imamo, ampak gre se tudi glede kapetana. Kdorkoli bo zamenjal Gorana, bo imel težko delo. Aha, ali pa morda imaš kakšno, oziroma kakšen predlog, morda konkretno kakšnega igralca za kapetansko mesto? Ne vem, trenutno ne. Luka se mi zdi še malo premlad. Luka nekje 2-3 leta še, potem bi ga pa, po mojem mnenju že lahko. Kar se pa tiče selektorja, je pa tukaj na potezi Zveza gospod Sekolić, Nesterović in ostali, da ga poskušajo po najboljših močeh prepričati, da še ostane. Saj je en ciklu še, če ne več. No, zanimivo, ne? Kako ste pa spremljali finale evropskega prvenstva oziroma kako ste spremljali celotno evropsko prvenstvo? Še kar, no. Edin finale nisem mogel gledati, zaradi drugo dan je bilo treba delati, tako da nisem mogel gledati, sem pol posnetek pogledal. No, potem važno, ne, da si ogledal še posnetek, ne, tako da še enkrat podoživel to čudovito in zgodovinsko zmago. Tako da hvala vam za mnenje, ne, vsekakor smo zvedeli marsikaj novega. Slišim, da imam še nekoga na liniji. Aha, nažalost, ne, ok. Torej, hvala vam še enkrat za mnenje. Naj vas pa samo še enkrat spomnim, dragi gledalci, lahko me pokličete na popolnoma brezplačno telefonsko številko 059-693-963 in tako kot naš prejšnji že telefonski gost, ne, torej naš klicatelj, zaupate mnenje na današnjo temo. Ne, vsekakor smo danes opazili, da kar nekaj klicateljev, kar nekaj gledalcev meni, da se je Goran morda malce prehitro upokojil, tudi naš gost je rekel, ne, da upa in drži pesti, da se morda naš Gogi vrne tudi za svetovno prvenstvo, torej tudi to ni izključeno, tako da smo danes izvedeli, da je vsekakor možnost, da se lahko Goran vrne. Ne. Torej tudi za selektorja se bodo potrudili na zvezi in verjamem, da
se bo na koncu tudi izkazalo, da lahko Slovenija pokaže še enkrat karakter in na svetovnem prvenstvu čez dve leti osvoji tudi kakšno medaljo. Ne, morda pa se bo tudi kakšen igralec razvil, poprašal sem tudi gledalce o temu, ne, kaj si mislijo, kdo bo morda naslednji kapetan. Naš prejšnji gledalec nam je rekel, da je morda Luka Dončić še malo premlad, ne, 18 let je star, in da je morda to še malo prehmalo za njega. Torej, sledi majhen glasbeni premor, po glasbenem premoru pa se bomo lotili prihodnosti slovenske košarke. Marsikaj smo že rekli, malce bomo povzeli prihodnost slovenske košarke, ne, torej kaj nas čaka, kateri igralci so recimo sedaj, bomo rekli, najmlajši in vsekakor tudi del te ekipe, ne, del evropskih prvakov. Torej, sledi majhen glasbeni premor, na to pa bomo že pregledali prihodnost slovenske košarke. Kot bi mi srce na tvojo šlo in po poti se ustavilo, samo je in ta v temi, sploh ne ve, da bi je v meni, kakor barka je zasidrano. Ljubijo, ljubijo se vsi, nisto žal. Vračamo se iz glasbenega premora. Ja, zakaj sem nasmejan? Naj vam zupam, zakaj sem nasmejan, ker se bomo sedaj pogovorili malce o prihodnosti slovenske košarke. Moram reči, da smo že kar nekaj novega zvedeli, ne? Ampak še vedno vas prosim za mnenje, torej me lahko pokličete na telefonsko številko 0596939963 in mi že zaupate vaše mnenje. Torej, koga bi dali za novega selektora? Ne? Verjamem, da imam kakšnega strokovnjaka na drugi strani, ne? Torej, mi bi morda lahko zaupal kakšnega potencialnega kandidata. Lahko vas pa tudi vprašam, oziroma lahko mi tudi zaupate mnenje, kdo bi po vašem mnenju bil ustrezen kapetan. Ne? Torej, morda kdo iz trenutne reprezentance, morda pa kdo drug, ki morda še ni dobil priložnost na zadnjem evropskem prvenstvu. Torej, domača številka, popolnoma brezplačna,
Lahko se tudi še malce pogovorimo o današnji oddaji, ne, če ste kaj opazili pri našem gostu, ne, kaj nam je zaupal, morda je kaj prav posebno izpostavil in lahko že malce poklepetamo. Kot so pa že rekli, prihodnost slovenske košarke je vsekakor z zelo mladimi igralci zelo svetla, pa dajmo se recimo pogledati nekaj igralcev na zadnjem evropskem prvenstvu, torej Vlatko Čančar, letnik 97, Aleksej Nikolič, recimo 95, Matic Rebec, 1995, Žiga Dimec, ki je bil pred nekaj trenutki z nami, je letnik 1993, potem ima nekoliko starejši, ne, Klemen Prepelič 1992, ampak še vedno mlad in na to pa mislim, da najbolj izstopa iz celotne reprezentance, kar se seveda let tiče, Luka Dončić, rojen 1999, torej šteje 18 let in je vsekakor igral tudi zelo veliko vlogo na evropskem prvenstvu in če samo citiram, ravno včeraj sem prebral v novicah, ne, prišel je komentar tudi iz Amerike za Luko Dončića, torej te predstave na evropskem prvenstvu so rekel, tudi medijsko javnost zelo presenetili. Ampak preden gremo na ta komentar, lepo pozdravljam nekoga v etru, lepo pozdravljeni. Ja, dobar dan, tu kličem z Obale Radio. Prosim? Kličem z Obale, z Kopra. Z Obale kličete, lep pozdrav na Primorsko, kdo pa je na drugi strani? Rajko. Gospod Rajko, povejte, kaj pravite, kdo bo novi kapitan? Ja, sem dosti gledal košarko, dosti let spremljam, ne. Treba bo reprezentanco pomladiti. Pomladiti, aha. Mislim, če se vrnem nazaj, ne. Recimo, igrali smo z Lakovićem preveč časa, ne. Zdaj ne bom primerjal Lakovića in Dragića, pustimo to proč, ne. On je igral do konca, do zadnjih dni, ne. Ali pa če se vrne kozaj na španska reprezentanca, se je bilo malo smešno tam, nono ti od 35 let, ne, 37, ne. Recimo ciljate na Navara, ne, Juan Carlos Navarro. Ja, tam. Aha, pa okay. Tudi Pavlo Dasola in to, ne, tako, tudi ne. Tudi Dasol, tako, ja. Ja, bo treba z našimi igralci gor in konc, ne, zdaj. Zdaj, tako je, tisti, ki igra v NBA, je problem igrati v Evropi, to je jasno vsem, ne. Zdaj, če ne, všeč ali pa ne, ne, zdaj, kakšna čast igrati z reprezentanco ali pa ne, je spet druga stvar, to jaz mislim tako, ne. Jaz pa nekaj pogrešam, ne, da v naših klubih, se nimamo dosti klubov v slovenski ligi, je premalo domačih igralcev, ne. Ne, preveč uvoženih igralcev in pol, dobro, zdaj ne rečem, tega igralca smo kupili, ma ne bomo zdaj pol ekipe kupili zune, da bi igrala za slovensko reprezentanco. Na koga pa direktno sirate, če smem vprašati, ne, torej, ko ste rekli, glede te uvažene igralcev, ne? Ja, tako, ne vem, klubi bi mogli imeti kvoto, ne vem, dveh, treh igralcev, ne pa več, ne. Aha, okej. Okay. Ne, to je nekje, jaz sem tu blizu Italije, vidim, recimo italijanska nogometna reprezentanca. Zdaj v nogometu ima je samo tujce. Kaj je problem? Reprezentanca je nula, ne? Ko časih je bila haj. Jaz tako gledam, ne, zdaj, ali imam prav, ali ne. Zelo, ne, zelo zanimivo mnenje. Morda pa bi koga izpostavili, ki bi lahko bil novi kapetan slovenske reprezentance. Ma, dobro, jaz slih v kapetanu ne vidim, ne, to pač en igralc mora biti, ne, zdaj, gledam tako, ne vem. Zdaj, kaj ima kapetan v vlogi, jaz nisem nikoli igral, ne, to ne vem, ne, ampak mislim, da kapetan nekaj pripomore, ne. Ne, zdaj, mislim, dobro, tudi Dragić je imel lahko tudi besedo, ne, je tudi lahko kakšno rekel, tudi ostro, pa tam se je videlo, recimo, tudi z Rusijo, ne, si Srbijo proti koncu, ne, ko malo zaškripalo, ko je on tihno glas, ne. To me lahko dal poblastilo trenir, to je lepo in prav, ne. Torej, zdaj pa drugo, ja. Kot kapeta, ne vem, če je li tako pomembno, kdo je, ne. Aha, se pravi, ne igra neke bistvene vloge, ja, kdo mislim, je na mislim, da ne, ne. Aha, okay. Ker tu mora biti ekipa, ne. Tu mora biti ekipa, ne vem, par igralcev. Trojke morajo zadevati vsi. Recimo, tudi, če vrnem nazaj, recimo letos Francija, ne, brez tistega Parkerja Banula, ne. Ne, ali pa Poljska brez Novickega, ne. So igrali reprezentanca na enega igralca. Eden odpade, je konc. Ne. To ni dobro, ne. Torej, mi pravite, da bi met... cela peterka morala biti pripravljena za najvišji. Mi moramo imeti 6-7 igralcev, da igrajo dobro, ne. Ja. No, zelo ja, tudi, če ne bojo rezultati, ne vem kakšne, zdaj ne moramo mi računati, da bomo šli mi na svetovno prvenstvo kar tako, ne. No, ne, zdaj, to so spet težje kvalifikacije, kot je povedal, ti si vaš predhodnik, van gori in vse je lepo in prav, ne, tako, jaz vidim tako, ne, v tem, ne vem, nisem tak strokovnjak, ampak gledam, jaz gledam tekmo, ne, jaz sem rad, da Slovenija zmaga točno, ne,
Gledam pa tudi z druge strani, kako trenir, katere igralce na gor, kaj poskuša, katerega druga in tam, ne. No, zelo zanimivo, ne. Ko se je Dončić poškodoval, to je normalno. To treba pričakovati. To treba pričakovati. Ne? Rotacija, menite, da je rotacija v bistvu ključ? Ja, mora biti. Ja, in zdaj, tam 12 igralcev vsi bi radi igrali. Tiste, ki imel najmanjšo, ne bom izpostavljal, katere imel najmanjšo minutažo, se verjetno počuti malo tako levega, ne, ne vem. Je to, ne, mora biti ekipa, mora biti neko te rogometo 11, je to drugo, ne, ne more igrati na treh igravcih celo tekmo, ne. No, zanimivo, zanimivo mnenje. Samo še na hitro, če se dotakneva kvalifikaciji, ker ste jih omenili. Ne? Torej, Slovenija igra v skupini s Črnogoro, Belorusijo ja. In Španijo. To, Španijo. Torej, ja. Kaj pravite na v bistvu, tole skupino? Ne? Kam cilje lahko Slovenija v tej ja, skupini? Ja, to so reprezentanci, ki se jih da premahati ali pa zgubiti od vseh. Tako bom rekel, ne? Ker košarki nikoli v nogometu. Smo točno videli. Slovenija res je prišla do evropskega naslova. Ne? Razen tekmo si Španija, ki do 20 košarov razlike so, da vse druge tekme tam. Bi lahko tudi se obrnilo. Ali tudi se Srbijo. Jaz sem tudi računal, ne bi bil presenečen, če bi Srbija zmahla. Ne? Lahko bi ena poteza naredila, obrnila tekmo in je konc. Ne? Jaz tako gledam, košarka je to drugačen šport kot nogomet. Ne? Torej pravite ne, nekako udarec na udarec, ne? Dobiš, ja, prejmeš. Da mi lahko zmahamo vse tri ali pa zgubimo vse tri tekme. Ne? O, zanimivo. Tako je, ne? Tako ja. Da pravite, da moramo najprej počakati na kvalifikacije 23. novembra, konec novembra, ja. Na to pa lahko šele razmišljamo morda o drugih stvareh, kot so ne, plani za svetovno prvenstvo. Ja, ki tako je, ne, mi moramo zastopiti, ne, tisti igrajo v NBA, ne more ga pustiti igralca kar tako, da gre v Evropo, ni kar iti to z Ljubljane v Novo mesto ali po Koper, to je jasno vsem, ne, zdaj, moram tudi razumeti igralce, ne. Ja, tudi njihovi trenerji dol se bojijo, bojo poškodbe in vse, ne, zdaj. Jaz vem, da je čast igrati za reprezentanco vsakega državljana, to vsekakor, samo so to drugi stvari, ne. Aha, je pa, no, samo še na hitro tole, ne, na to pa se mora odpraviti na glasbeni premor. Me zanima, ja. Je reprezentanca po vašem mnenju dodatna bremenitev za igralca, ne, še posebej recimo za nekoga, ki igra v Ameriki, ki ima 82 tekem rednega dela, ali pa je to, da prideš na reprezentanco, oziroma v poklic na reprezentanco, čisto samoumevno? Ja, jaz spetno zdaj, recimo se primil Srbije, dobro, niso daleč od nas, ne. Sedem igralcev ni prišel za reprezentanco, zdaj ali ne marajo, ali iz političnih razlogov, to je druga stvar. To je tudi grdo od igralcev, ne. Ne. Sam pač tako je, ne. Tako je, vsak igralec ima odločitev, lahko igral pa ne. Nobeden trener ne more nekoga prisiliti, da bo igral, ne. No, to tako, je jasno in glasno vsem, ne. Nekaj primerov smo tudi že imeli v Sloveniji s takimi ja. Igralci, ne, morda, če se spomnete. Ampak vsekakor, ne, prišla so do enega lepega zaključka, jaz vam moram res zahvaliti za ta ja. Pogovor, ne. Upam, hvala. Da nas boste spremljali še naprej. Ja, jaz se spremljam, meni so mi še tako oddaje, ne, ker tako. Je zanimivo, ne, tam. Je vsekakor zanimivo predebatirati, ne. Nekateri, mislim, meni je najhujše, ker nekateri navijači samo gledajo zmago, ni to. Ne, treba gledati tudi drugo. Tudi na porazu. Odnos reprezentanci, vse tam, ali je volja, ali ni volja, ali pa vse tam. Ne, zdaj, kdo je trener, ali je ta, ki je Srb, ki igra v NBA, ali pa eden bi iz Slovenije, to ni važno, to spet je tako, ne, ali pa tam, ne. Tudi mi imamo dosti strokovnjakov in tam, jaz ne rečem, da ne en Lakovič ne bi bil trener, zakaj pa ne, in bi toliko let igral sem vse. Ja, okay. Ali bo uspel, ali pa ne, je druga stvar, ne. Samo potem tako je mediji, tako je oblatnje vse in potem pade dol, ne. No, gospod, hvala vam za mnenje, ne, še lepe pozdrave pošiljam na Primorsko, ja. Pa se slišimo še kdaj, ne. Hvala, bo klepetati z vami, nasvidenje, srečno. Hvala vam, nasvidenje. No, odlično, pa smo dobili zelo izčrpno mnenje, moram reči še enkrat hvala, ne, torej tudi ostali, lahko me še vedno pokličete, počasi lezamo seveda proti koncu oddaje, ampak preden gremo na naslednji glasbeni premor, bi samo še rad prebral komentar ameriških medijev, ne, ameriških medijev na Luko Dončića, ne, torej oni so opazili ta izjemen talent, ne, torej mala Slovenija v veliko Ameriko, pravijo, novi zvezdnik slovenskega športa, vsega 18-letni košarkarski reprezentant Luka Dončić se je lahko novič prepričal o tem, kako ga spremljajo in predvsem cenijo v ligi NBA. Po mnenju direktorjev klubov je najboljši neameriški košarkar, ki v tem trenutku ne igra v najmočnejši in najbogatejši ligi na svetu. Tako da to je vsekakor odlična pohvala za našega mladega igralca, ne, torej za Luko Dončića.
Vučiča, še vedno me lahko pokličete v živo v eter, še vedno mi lahko zaupate vaše mnenje. Imate še zadnjo priložnost, da izrazite svoje mnenje in da seveda morda kakšno glasbeno željo izpolnite, če pokličete in malce poklepetamo v tej minutki, drage dame in gospodje, tako da izkoristite to priložnost, do navadna domača številka, brezplačna, 0559-693-963 in pogledajte, ne, tako da čez oddajo smo danes izvedeli veliko novih stvari, obnovili smo malce tole evropsko prvenstvo, saj trenutek, ko smo ga osvojili. Jaz verjamem, da ste ga tudi spremljali doma. Gost Aleksander Sekulič nam je seveda povedal veliko o mladinskem pogonu, ne, kako on vidi mlade igralce, kako oni rastejo, kako morda postanejo lahko naslednji Goran Dragić. Meni se zdi najlepši del, ne, torej najlepši stavek, ki ga je rekel, da se treba predvsem pri košarki zabavati. Tudi mlajši košarkarji ali pa starši, babice, dedki pred malimi zasloni, tako da če imate kakšnega mladega košarkarja v svoji družini, ga kar spodbujate, ne, da ima veliko zabave pri igranju košarke. Ne. Torej, ne, to nam je zaupal Aleksander Sekulič, ki veliko dela v mladinskem pogonu. Tudi sam upa, da se bo Goran vrnil za svetovno prvenstvo 2019. Nas je pa prejšnji gledalec tudi upozoril na to, da, in tudi Žiga Dimec, ne, da imamo zelo močno skupino, kvalifikacijsko skupino, kot smo že rekli, Črna Gora, Slovenija, Belorusija in Španija, torej konec novembra se začnejo priprave. Kot pa slišim, ima režija nekoga na linije, na liniji, torej lepo pozdravljeni, halo, halo. Halo, halo, lepo pozdravljeni. Ja, nas je gospod Janez. Jaz bi pa tole nekaj, eno, pa še eno vprašanje imel. Zakaj stano vsi govorijo mehna Slovenija? Aha. Kamarkoli mehna. To, a ni to uganilo, tu Švica, Švica je mehna, ne? Pa nič ne govori mehna Švica, samo Slovenija. Pa ne bo politika, to mi smo mehni. Zakaj se moramo mi, da se po... ne živimo sami? Aha, torej, mislite, da je Slovenija veliko večja, kot se zdi, ne? Seveda je. Seveda. Zakaj? Zakaj pa mislite tako, ne? Torej, zaradi športnih uspehov, zaradi... Ne, pa ne športne uspehe, pa to... Tudi Švica je mehna, ne? Aha. Pa nikoli pa mehni smo, ne? Nikoli samo Slovenija, pa politike, počušimo vse, mi smo mehni. Pa zakaj se mi sami sebe ponižujemo? Mi smo veliki. Torej, sedaj pravite, ne, da smo stalima, ne? Res lahko ponosni na to, ne, da smo... Ja, resno, pa ne je, kaj že nekaj s tem, no, ker sami sebe pol žujejo, še druge, druge države se norsko delajo, mehni ste, ne, resno, no. Ne, zdaj, kaj spremel, ka pameti ne prije, če bojo sploh daj prišli slovenceni, dobro radio. No, hvala vam za mnenje, ne? Torej hvala gospod Janez, da ste mi zaupali to mnenje. Ne? Vsekakor naš klicatelj pravi, da se ne smemo sebe poniževati, ne? V tem smislu, da smo majhni, da smo mala Slovenija in bi morali, bom rekel, kar bolj ponosno stopiti. Dal nam je primer Švico, ne? Tudi Švica je majhna, ne? Ampak vsekakor, drage dame in gospode, prišli smo do samega konca našega druženja in lahko se tudi veselite jutrišnjega druženja ob isti uri na isti televiziji, torej ob 13.30 na Gold TV-ju. Pa vas bo pozdravila naša simpatična Aida, torej ona vas bo jutri sprejela ob tej uri, podelila bo kar nekaj nagrad, to mi je rekla prej predodajo, da ima kar nekaj nagrad pripravljenih za vas, bomo tudi precej dobrodelni, ne, in spoznali boste našo Facebook nagrajenko, ki je zmagovalka in dobitnica modne preobrazbe. Torej, veliko nas čaka, komaj čakam, da se jutri vidimo in žrepanje za parfum, ne, torej Wernerjev parfum, bomo jutri izžrebali, ne, torej, drage dame in gospodje, veselim se jutrišnjega druženja. Prišli smo do konca, da je, z vami sem Rudi, imejte se lepo in nasvidenje.